gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Današnja tematika spomin. Kako na te težave gledajo tisočletja stare tradicionalne znanosti, s katerimi organi je vse to povezano, kakšni so resnični vzroki, tako telesni kot psihosomatski in tudi kaj pravi stara ljudska modrost. Pa katera hrana to stanje še poslabša, katera pomaga, katere napitke, zelišča in druge domače pripravke uživati, pa katere dopolnila se tukaj priporočajo in katere navade vključiti vsak dan. Vse tisto, kar pomaga, podpira in to na celostni, naravni način. V svoji družbi danes pozdravljam Jeleno Dimitrijevič in Sanjo Lončar. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Hvala. Sanja, mi dve smo posneli že kar nekaj vsebin na to temo, tako da priporočava gledalcem, da si na YouTube kanalu pogledajo tudi to, kaj ne? Bomo vse polinkali, ja. In seveda tudi krasna knjiga, Kako ohraniti možgane, je tista, ki je kar fajn, da jo imate na svoji knjižni polici. Jelena, če začneva, kar se samega spomina tiče, zmeraj pomislimo na možgane. Zdaj pa od tradicionalne kitajske medicine smo se naučili, da razmišlja zmeraj o nekih parih oziroma o nekih sodelavcih v našem telesu, se pravi organih, ki nekako sodelujejo. Ja, tako gledamo kot celoto, ampak tradicionalna kitajska medicina veliko krat povezuje težave spomina z našim jetri in vranico. Predvsem zaradi tega, ker gledamo recimo, kar se tiče jeter, tale yin efekt, yin princip je ogrožen, ko govorimo recimo o tekočinah, o sami krvi. In po drugi strani vranica, ki je zadolžena tudi za to razpraševanje in tekočin in same energije, tukaj ne delujejo stvari dobro, meridijani se takrat zablokirajo in avtomatično vse, kar je nekako oddaljeno v oddaljen delih, ali so to naše stopale, ali so naše dlani, ali recimo glava, ne dobiva dovolj krvi, avtomatično tudi kakšnih nutrientov, kisika in tako dalje. To pa lahko se povezuje samim slabšim spominom. Tudi nekateri drugi organi, recimo v povezavi z našimi ledvicami in srcem, predvsem danes vemo, kako se živi, ogromno je stresa, izčrpanosti, nadledvične žleze so tudi izčrpane. To pa v tradicionalni kitajski medicini nekako povezuje to neravnovesje med vodo in med ognjem. In v bistvu, ko recimo tam energija ni najbolj uravnovešena, kar se tiče samih ledvic, takrat tudi srce ne dobiva dost krvi, spet ni tega pumpanja, ni tega razprševanja in samih hranil, ni dobra mikrocirkulacija in spet smo tam pri tem spominu. Tako da ja, seveda, zdravniki tradicionalne kitajske medicine bi to še bolj poglobljeno recimo razložili, tako da predlagamo vsem, ki jim je to blizu, da se obrne na nekoga zdravnika, ki se ukvarja s to vrstno medicino, ki je že tisočletja stara in pozna celoto in telo in ga obravnava na tak način, tako da ne gledamo samo možganov, ampak pač gledamo to druge stvari, tudi povezava črevesja in možganov in tako dalje, ogromno je tega, kaj bi povedala. Danes bomo tudi slišali, katere smrtne grehe delamo doma, v svoji domači kuhini, v svojemu domu, kako grdo, ne, včasih sabotiramo te naše možgane. Sicer pa tradicionalna kitajska medicina, strokovnjaki so nam pripravili nekaj akupunkturnih točk in sicer ena, kot ste že videli, je torej tista med palcem in med kazalcem. Meni zelo ljuba, zelo enostavna za tisoč in eno zadevo, ampak nosečnice tega ne izvajate razen med porodom, povem iz vlastnih izkušenj. In pa torej poleg te točke, ki je tudi sama tale trenutek, evo, demonstriram, pa torej tista točka, ki se nahaja na zapestju in jo uporabimo tudi takrat, ko nam je slabo v avtu. Ja. Meni osebno to dobesed deluje, se pravi svojo dlan samo položiš pri dlani in potem je to tale točka tukaj. Evo, Sanja, preden gremo na tiste navade in smrtne grehe z alufolijo in vse podobne zadeve, ki jih torej počnemo, v osnovi, če pogledamo ajurvedo, v teh predeljih nimajo tukaj težav z demencem pa z vsemi takimi in drugačnimi stvarmi in razlog naj bi bil tudi v njihovi prehrani v smislu prehraniki malce spodbudi cirkulacijo, ali kako? Ja, nasploh v teh kulturah znajo gledati vzroke in ne čakajo kot mi, da plevejo, preraste vse ostalo v telesu, da se takrat lotijo popravil.
Tako da zelo so te tradicionalne medicine res občutljive, da vidijo, kje se je problem začel. In oni zelo dobro vedo, da ta trenutek, ko energija ne teče, takrat tudi kri ne teče, takrat tudi hranila ne pridejo. Torej, celice so se stradane in tisti, ki ima težave z demenco, nima težave samo v glavi. Jih ima povsod, ampak tam jih bolj čuti, ker smo na glavo bolj pozorni. Spravi nas v stres, ko glava ne dela, ne čutimo pa, da nam noge gnijejo. Torej, zahodnjaki smo zafiksirani, da so možgani najpomembnejši organ, ki ga imamo. In tudi gledamo ne, na telo kot na stroj, ki ima vijake, ki ima vse te zadeve, pa to hitro menjujemo. Ne? Najraje bi ljudje možgane dali van, malo to več pod pipco, pa prepucali, ampak žal ne gre tako. Vede, ne? Žal ne. Ja, gled, ljudje direktno me vprašajo, kaj ne naredim, da malo podmažem. Ok, Ajurveda tudi tle ima zelo smisleno terapijo. Oni res utirajo zelo velik maščob v kožo, v lasišče, zato ker maščoba hitreje se prebije, ko jo daš na lokacijo, ki jo že potrebuje. Torej, ko meni imaš kriplje v kolenu, eno je to, da bom omega 3 recimo več uživala, ampak ni rečeno, da vse, kar zaužijem, pride na želeni naslov, zato tudi malo mažem. In del tega tudi pride točno tam, ker potrebujemo. In res, možgan je možno podmazovati, ampak ne zvede 40. Ne zvede 40. Kakšni so razlogi zadaj? Stare ljudske znanosti, medicine, te oblike, zmeraj govorijo o tem, aha, zdaj se je to pojavilo na fizičnem telesu, vidimo v vsakdanjem življenju. Kaj je zadaj? Kakšni vzorci so zadaj? Kaj je dejansko tisto, kar je neka tendenca, zaradi česar se pojavljajo težave s spominom? Kot prvo, niso vsi ljudje enako dovzetni in mogoče gledalcem bo pomagalo, to je ono, zakaj pa sosed ima težavo, jaz pa ne in obratno, oziroma ponavadi sprašujemo, zakaj imam jaz, ne pa sosed. Naša konstitucija tle igra vlogo in zdaj, če se izognem prav v ajurvedskem došem pa ostalo, ljudje, ki so že tako suhi, prosojni, suha koža, hitro gubice, tako imenovani drobni, vata, mogoče. Vata tip, tisto joga prototip, ti so veliko bolj dovzetni na poškodbe živčevja, ker je v telesu manjka maščobe in vlage. Že Hildegarda je zapisala, možgani morajo biti vlažni in masni, če želite, da bi delovali. In vse naše živčevje, tle imam tisto žičkico, mora biti obloženo z izolacijo. In tako kot je tle neka elektrika obložena s plastiko, naše živčevje mora biti obloženo z maščobo, če nočemo kratkih stikov. In ravno tle pride problem, mi smo gonjo proti maščobam imeli, pa zahodnjaki tudi uživamo najbolj napačne maščobe, ker pohlep industrije je, da nam prodajo stvari, ker maščoba bo zdržala nekaj let. In zaradi tega nam kronično primankuje res teh dobrih maščob, s katerimi bi vzdrževali živčevje in možgane. In tam, ker ni maščob, tam se hitreje naselijo strupi, težke kovine, prihaja do poškod, do kratkih stikov in tam se začne ta začarani krog, ki ga mi na koncu vidimo kot demenco. Danes bomo obdelali tudi kar nekaj vzrokov zaradi tega, da bomo potem lahko seveda tudi ta prave ukrepe sprejeli. In sicer, kot ste videli, eni vzroki so povezani s težkimi kovinami, eni so povezani z pomankanjem kisika in govorili smo že tudi o cirkulaciji, skratka več je vseh teh razlogov. Zdaj, pomankanje kisika, glede na to, da danes zaradi načina življenja, ki vključuje veliko nošenja mask, pa sploh potem ne vemo več, kdaj so obvezne, kdaj niso obvezne, kdaj bi lahko, pa ne bi lahko, pa potem eni, kar imajo skozi gor, ne, še doma. Še v gozdu, pa sred kuhanja ugotovijo, da imajo še kar masko gor, kar prej, ko so šli v trgovino. Bo to povzročilo? Ja, v maskah ne bom sodla, jaz stvar rešujem s tem, da če jo že seveda v trgovini ali nekje imam na nosu, potem je še prepojena z eteričnimi olji, ki v moji glavi izboljšujejo cirkulacijo, tako da pokompenziram tisto, kar mogoče malo manj zraka pride. Ampak niso maske krive. Krivo je to, da smo zasedeni, da smo v prostorih, kjer je slab zrak, da naša limfa se nikamor ne premakne. Torej, gibanje je glavno gonilo. Ja priznam, jaz sem tista prva grešnica, ki je cel dan za računalnikom in se res mora prisiliti na miganje. Ampak, verjemite mi, ni mi prijetno, ko berem študije, ampak študije neizprostno povejo, da je to enako, kot da sem pokadila dve škatli cigaret na dan, če ne migam. Ampak, Sanja, jaz sem prebrala, da ti si zjutraj narediš seznam aktivnosti, torej to-do listo, z levo in desno stranjo. Leva stran so opravila, za katere si statična in desna stran tista,
katere si dejansko. Tebi možgani dobro delajo, to si tudi zapomnila. Ja. Ker jaz vse to delam, ampak se reka, o, to je pa next level, to je pa naslednja stopnja optimizacije. 30 minut za računalnikom, potem pa grem, ne vem, obesiti perilo ali zaliti rože, pogledati, kako moje sedikce napredujejo, potem pa 30 minut pa grem spet neki do avta nest in podobno. Torej, probam si razkosati tiste statična opravila, ker res priznavam, potem tudi z leti ugotoviš, da to zelo drago stane. Ko limfa postane mlakuža, potem pa telo preprosto, v tem mlakuži se zredi marsikaj. To je glavni steber imunskega sistema. Jelena, bo delovalo, da pač sedimo ne, cel teden, pol pa v nedelo, gremo pa na Akcija. Šmarno goro laufat. Ja, in pol pa potem ne moreš nič narediti naslednja dva tedna, zaradi te, ker imaš tak muskel fiber, da se sploh ne moreš premakniti. Ja, pač seveda, to ni najboljša rešitev. Nažalost, zdaj ta hiter tempo življenja je prinesel ravno to, da nimamo tene rutine, ki bi jo nekako uvedli v svoj vsakdanjik, ki bi nam pomagala, da vzdržujemo to eno ravnovesje v telesu. Ampak to je ta navada. To je to, navada kar, postane usoda. Tako je, ja, res je. Wow. Tako da v bistvu ta ozaveščenost je pomembna, da ne sedimo z računalnikom 3 ure, pa smo tam v onem ekranu in smo tam fokusirani, ampak da se res spomnimo, da se navadimo, da imamo kakšno rožico recimo zraven, ki jo bomo pogledali občasno, ki bo odvrnila ta pogled od tega računalnika, pa bomo zavestno dan za dnevom delali na sebe v tem smislu, da bomo, ne vem, 15 minut si vzeli časa za eno novo aktivnost, pa potem je to mogoče pol ure in tako dalje in potem bomo videli, tudi prioritete bojo postale drugačne. Ampak neverjetno, ljudje bojo zdaj rekli, čakaj malo, zdaj vi govorite o slabem spominu, povejte, katero tableto moram pojesti in je to. Da smo rešili zadevo. Kaj zdaj govorite o tem, bo vsake pol ure stran, pa ne smem gledati v ekran, pa tak naprej. Ljudje se ne zavedajo, da ti naši možgani delajo na določeno gorivo in to gorivo so hranila, ki jih pripelje kri z vsemi torej, sladkorjem in ketoni, ki jih možgani rabijo in kisik predvsem. Torej, ta trenutek, ko je zatohlo v možgani, je čist brez veze, da se mi trudimo nekaj delati, ker ne moremo iztisniti iz teh možganov nič. Tudi dehidracija. Možgani so organ, ki ima največjo zalogo vode in ko mi dehidriramo, telo začne rast od možganov. S posušenimi možgani je to, po suhi strugi ni nobenega prometa, tudi informacije ne tečejo. In dokazali so, da recimo, če otroci pred testom spijejo kozarc vode, bojo pisali 25-30% boljše. To je pa ogromna to je razlika. Boljše kot plonk cegelc. Boljše! Zanimivo, podobni rezultati tudi ne bi delovali pri pranajanskem dihanju oziroma pri dihalnih tehnikah. Vidi, jih izvajata. Daj, kakšne dihalne tehnike? Jaz v bistvu sem dejansko tudi naredila en tak tečaj, specifičen leta nazaj, posebnega Sudarshan Kriya se imenuje, ki je prav specifičen način dihanja, enih takih globokih in plitvih načinov, ki je res pranajamsko dihanje, ki pomaga ne samo to, da je prekrvavljenost boljša, ampak vemo, da se tudi prek pljuč, ko delamo različne dihalne tehnike ali tudi, če samo dihamo normalno, pa gremo v gozd, pa smo sproščeni, takrat se res sprosti ogromna količina toksičnih snovi. In vemo, da so toksini tudi povezani s tem, da imamo težave in s pominom iz možgane in tako dalje, ker tam se težko, ko enkrat pride toksin v možganske celice, zelo težko gre ven iz telesa, veliko teže kot kakršenkoli drug toksin. In ravno s tem dihanjem, če to redno delamo, potem naredimo res veliko spremembo. Ja. Sama se spomnim. Imam pranajamska parcela, veš, parcela je takšna, tako da dokaj zlezim, da gor sem super. Že razstrupljena. Pranajamska parcela. Sama se spomnim, ko sem se začela pripravljati za ta yoga certifikat mednarodni DDD, ne? In sem pol leta ful na polno delala jogo. Ni bila taka razlika, kakor en teden intenzivnega izvajanja pranajame, pa dejansko gre samo za dihanje. Evo, o tem je govorila v naši oddaji tudi Marija, poglejmo. Da smo sproščeni, usedemo se na ravnost, damo tale dva prsta na čelo, na točko med obrvi in s palcem stisnemo, s palcem zatisnemo desno nosnico in dihamo skozi levo 20 počasnih vdihov in izdihov. Potem damo roko nazaj dol, spočijemo, par sekund
vdih čez obe nosnici in izdih. Potem spet damo roko in s kazalcem, oziroma z prstancem zamašimo levo nosnico. In spet naredimo počasi 20 globokih vdihov in izdihov. Zdaj, če je to težko od začetka, sploh pri starejših ljudeh, rečemo, začnemo s petimi vdihi in izdihi in kasneje povečujemo. Vsak dan naredimo enega več in nekako 20 je v redu, potem naredimo 5 minut pauze, dihamo čez obe nosnici in potem ponovimo vajo. To je, na ta način izboljšamo več stvari, predvsem zelo izboljšamo koncentracijo, zelo izboljšamo prekrvavljenost možgan in pa oskrbo s kisikom. S poskusi je bilo dokazano na več primerih, tudi na inštitucijah, največ seveda tega delajo v Indiji in pa tudi v Ameriki, sam ne pod pokroviteljstvom farmacije, da takoj po vaji pranajame, je oseba sposobna mnogo bolje rešiti nek kognitivni test, kot pa pred tem. Tako da študentje, kadar greste na izpit, najprej pranajama. Prej tiham se, dobro. Tako, na spletni strani pa si lahko že tale trenutek pogledate, preverite tudi s katerim napitkom, domačim napitkom, ki si ga naredite sami doma, mogoče pred spanjem, v 4 mesecih dejansko lahko povsem naravno in konkretno izboljšate stanje, tudi kot je Parkinsonova, Alzheimerova in podobno. Mi pa imamo v naši družbi še vedno Sanjo Lončar in Jeleno Dimitrijevič, govorimo torej danes o slabem spominu, v nadrevanju tudi mečkano, ne, vaj za možgane, takih in drugačnih. Ampak razmišljam tako, danes naši možgani vidijo, doživijo neprimerljivo več kot recimo pred 100-200 leti. A so se sploh imeli čas prilagoditi ali jih mi preveč bombardiramo z vsem, kar se dogaja? Naši možgani so kot en nabiralnik prepoln enih smeti. Ker žal oni ne ločijo, kaj je nam pomembno, kaj ne. In ko mi po noči spimo, predstavljate si, to je kot tisto veliko pospravljanje, kot prej še en predal, ker se ti je nabiralo papirje v celo leto. In zdaj možgani gledajo, aha, trgovec bo imel, ne vem, znižene sesalce, a rabim si to zapomniti ali ne, ja, to pa ne. Vnuk je poslal voščinico, to se moram zapomniti, ne vem. In dejansko je 99% tega, kar mi čez dan slišimo, vidimo, popolna krama. Moja babica tega ni imela. Nje je poštar prinesel eno kuverto enkrat na teden, ampak ona je to potem koncentrirano lahko prebrala in iz glave, brez ene same napake, v tisti avstro-ogrski lepi pisavi, lahko napisala 2 strani odgovora, brez da popravi za sabo eno vejico. Vam povem, da bi danes težko našli osebo, ki zmore svoj stavek od začetka do konca zoblikovati, brez da 3-krat treba nekaj črtati. In mislim, da je ta fokus, mi smo fokus izgubili. Naša pozornost je toliko raztreščena, da res ne moremo od teh sirotih možganov pričakovati, da vse to bojo predelali. Takoj, ko zmanjšamo zajem v ta smetnjak, bomo tudi po noči lahko dosegli veliko bolj globoko spanec in ne bojo možgani celo noč prekladali smeti, ker ta kratkoročni spomin se mora čistiti vsak dan. Mi zato tudi pozabimo 90% tega, kar je bilo včeraj, ampak da narediš selekcijo med vsem tem, to ti vzame ogromno časa in energije in ljudje potem pravijo, da po noči je tako, kot da naprej gledaš 100 programov na televiziji, namesto da bi res dosegel globoki spanec. Super, odlično. Ostaneta v moji družbi še naprej današnji gostje in tudi tematika bo torej ista. In ne samo, če imate težave s spominom, tudi če imate občutek, da konstantno dirkate, da se ne morete umiriti, da če težko zaspite, vse to so tisti znaki, ki mogoče govorijo o tem, da ste malce preobremenjeni. Skratka, ostanite v naši družbi, zagotovo ujamete kakšen dober nasvet, ki ga seveda prenesete vsakdanje življenje. Sicer je spet dodatna krama. Torej, danes nadaljujemo pogovor o slabem spominu, to je tist, ki ne veš, nisi več tak vitalna, ne? Ne spomneš se vsega tako, kot si včasih. Ja, to je reverzibilno, marsikaj lahko torej naredimo. In prej ste slišali, kako pomemben je kisik, kako pomembna je voda, kako pomembno je, da smo fajn podmazani z dobrimi maščobami. In evo, nadaljujemo s smrtnim grehom, s tistimi stvarmi,
ki pa res, res škodujejo oziroma s katerimi našim možganom res ne delamo usluge. In Sanja, to se dogaja tako pogosto, vidim v restauracijah, jaz ne vem, ljudje tega ne vejo ali nočijo slišati ali pa mislijo, da je to teorija zarote. Lej, to obdukcija je že pokazala, da ko so pregledovali možgane ljudi, ki so umrli s hudimi oblikami demence, so v njihovih možganih našli 10, 50 krat ali celo do 200 krat večjo količino aluminija kot v možganih, enako starih možganih, ampak recimo osebe, ki je umrla zaradi nekega drugega razloga in brez demence. Torej, to ni tisto iz raka, pa iz vode, pa v povsodje, to so izbire. Seveda, nihče ni zaužijo kilo aluminija tako v obliki. Ja, kje pa potem dobijo aluminij? Kap po kap. To je tisto, kar sem malo čas rekla. Navade postanejo usode. Obstaja veliko načinov, kako ta aluminij prihaja v naše telo. En od glavnih nosilcev so antacidi, ki jih ljudje gledajo kot bombončke in mislijo, da bojo doživljenjsko regulirali želočno kislino z antacidi. Ne zavedajo se pa, da večina antacidov vsebuje zelo visoke odmerke tudi aluminijevih soli. Potem pa imamo vse sredstva proti starevanju, v mokcah, v soleh in ostalih, ki jih niti ne vidimo. Ponavadi, zato, da niso grudasta. Še deklarirano ni. Potem pa imamo seveda tudi tisto, kar zelo dobro vidimo, pa spregledamo. Vse aluplačevinke, alufolije. In kaj pa recimo, če je zelo fajna ekološka zobna pasta, ampak je tudi v alutubi? Praviloma, ekološke zobne paste nimajo direktno alutubo, ampak obstaja še ena zaščitna plast, ki preprečuje, da bi pasta prišla v stik s tubico. Dajmo bolj pozorni biti na tisto, ker zares veliko gre v naše telo. Takrat, ko se aluminij najde v stiku z masnim, s kislim ali, kaj smo rekli, še eno toplim. Stvar, in toplim, torej to ti je res tisto rebrca ali ne vem, zrezki, ki ti jih spakirajo v alufolijo. Pica za sabo, kaj dobiš. Ali tudi pijače v alupiksna, kjer vse vsebujejo kisline noter, torej kola pijače so polne fosfornih kislin, pa tudi ostale so konzervirane s kislinami. Se pravi, to pivce ni za živce? Dajmo ne biti leni. Pivce je lahko zelo dobro za živce, posebej, če so pšenična piva, varjena v flaši, v steklenicah, to je odličen B12 tudi za vegance, ampak tisto, kar po bližnici, kao zdrave pijače 0,0 pa v aluplačevinkah, ne bo nas ubila ena pločevinka, da se razumemo, ali ena tubica, ali en pokrovček, ampak iz dneva v dan se sešteva in tako pridemo do tega, da ko smo v nekih letih, ja, v enih možganih je tega že neobvladljivo veliko. In to, kar si ti povedala, ko je enkrat noter alumini, pa bo zelo težko šel ven. Kako ga bomo spravili ven? Zdaj, alge vemo, da pomagajo pri tem. Kateri še, katere navade pa to? Ker imamo verjetno tega dost, ne? Vsi? Ja, v bistvu velika težava je ta, ko enkrat pridejo težke kovine tudi v možgane, v možganske celice, potem jih je težko spraviti stran zaradi tiste možganske pregrade, ki pol ne spusti, da stvari tako zlahka tudi pridejo ven. Tako da ja, jaz osebno poznam, pa tudi sama svetujem tudi posebne oblike, tudi dodatkov, ki vsebujejo tudi v tekoči obliki, zeolit recimo, ki zelo pomaga, ki dejansko lahko veže tudi te stvari, ki so v možganih in potem jih odstrani. Vsekakor pa je treba tudi paziti, kako mi živimo, da ne prihaja do tega to, kar si zdaj omenjala, se pravi, da se ne zastrupljamo, ker mi se ne nehno zastrupljamo, mi živimo v toksični juhi in premalo se daje poudarka, skozi govorimo o tem, kako je treba razstrupljati telo, kako se treba očistiti. Ampak jaz ne vem, če ljudje to resnično razumejo ali prevzamejo odgovorno za to, da očistijo svoje telo, ker mi imamo mehanizme za razstrupljanje. Na vsakodnevni ravni telo uporabi ogromno energije za to. Ampak na žalost, ko je toliko veliko teh toksinov in pride od povsod, pač je težko to spraviti stran, če ne živimo najbolj zdravo, če ne uporabljamo določene snovi, ki nam pri tem pomagajo. Vsekakor tudi je zelo pomembno, kakšno hrano jemo, ker sladkor tudi predela oblike, tudi posebej sladkorje naredijo ogromno škode, tudi recimo nepravilna prehrana, ki pelje do tega, da imamo inzulinsko rezistenco, pa tudi se sladkor ne spravi normalno v celice, tudi onemogoče normalno funkcijo celic, vključno z možganskimi. Tako da res je treba paziti na te stvari.
absolutno se izogibati vsemu, kar lahko potencialno vsebuje, ali so to zdravila, ali so to cepiva, ali so to živila, ki vsebujejo same težke kovine, temu se absolutno treba izogibati. Pravi, ribe v današnjem svetu so sumljiva roba. To je, pobere ampak, vse, kar je slabo v vode. Ker nas poslušajo ljudje, ki vsak živi seveda svoje življenje, obstajajo tudi določene, kako bi rekli, praktične bližnjice v današnjem času, ker ne moremo tako kot Michael Jackson pod zvonom steklenim živeti. Prej ali slej stopiš na mino pa poješ kakšen strup. Ja nekako bolj se potem fokusiram, da obvladam proti strupe. Torej, ja bi v srednjem veku na kakšnem dvoru bila dobro plačana, ker takrat so najbolj plačali tiste, ki vladajo proti strupe. In proti strupi morajo iti skupaj strupi, da jih neutralizirajo, preden se ti prešvercajo. Torej, težko jih je loviti, ko so se enkrat že usidrali. Ampak, če si pojedu ribo in je na tej ribi veliko peteršilja, veliko kapr, veliko rožmarina ali veliko origana, to so blokatori strupov, ali to, kar si omenila, alge, gline. Če mi to dnevno po malem splakujemo iz telesa, potem lovimo, dok so stvari še v obtoku, dok se niso usedle. Se pravi, mi bi v teoriji oziroma v praksi bi najraje živeli na ta način, ne? Kisik rabimo, vredo, enkrat na mesec bomo šli v hribe. Se pravi, rabimo se razstrupiti, zdaj pa 10 dni ne bomo nič jedli, pa bomo na postih, pa uno, pa tretje, ostalih 350 dni bo pa pač tako, kakor je. Gre torej za stvari, ki jih počnemo vsak dan. Žal. Tako kot so nas zdaj že verjetno naučili, da moramo zube umivati vsak dan in to večkrat na dan, če hočemo imeti svoje zube po nekih letih. A pa ne enkrat tudi... na 3 dni, jaz pa mislila, da je enkrat na 3 dni. Razstrupljanje, če hočemo seveda doživeti mislim, neko starost in ob tem ne biti neke bilke priklenjene aparate, potem pa bi razstrupljanje v današnjem času obvezna dnevna rutina in to brez frustracije. Pozabili smo povedati, kurkuma je zelo velika pomoč, posebej, ko lovimo aluminij po telesu. Kurkuma je sposobna aluminij vezati in izločati, ampak tudi kurkumo moramo pravilno uporabljati, morajo biti aktivne oblike kurkumina, biorazpoložljive. Naj gledalci pogledajo to oddajo na YouTube, pa boš špolinkala vse tisto, kar v kurkumi ste že posneli. Ja mislim, da vsa... No, to, s tem tudi sama nisem bila seznanjena. Bolj sem videla kurkumo kot tisto, ki rešuje vnetja, ki so tudi problem. Seveda. Ampak dejansko, kaj lovi? Kurkuma je za možgane trojno učinkovita. Prvo zaradi tega, ker redči kri in zato pospeši pretok. Druga zadeva je, deluje protivnetno. Vemo, da je demenca v osnovi kronično vnetje struktur v možganih. In tretje, kar je zelo pomembno, je zelo dobra čistilka aluminija. Tudi druge težke kovine čisti, ampak ona lahko nase veže aluminij in gre skozi možgansko pregrado, vendar mora biti kurkumin v aktivnih oblikah. To pomeni, to so res, rabimo visoko biorazpoložljivo obliko kurkumina za ta job. Ok, torej pravilna oprema v vsakdanjem življenju. Krasno, mi tale trenutek preverimo eno vajo, eno zanimivo vajo, ki bo odlična tudi za starše, mogoče lahko počnete s svojimi otroci. Torej, kaj nam je zaupal, kako? Gremo, Peter. Z redno vadbo pa z ustrajnostjo vam bo šla tudi ta vaja. Vam jo kar pokažem prvo, tako pa jo preizkuste, ker takoj pokažeš palec, kazalec, na eni roki kazalec, na drugi palec in potem zamenjaš. Ok, tole res ni simpel, ne? En prst, ena kako možganska polovica obvlada, drugi pa drugega. Koliko časa si vadil tole, Peter? Ja, pokazala mi je lih na eni vaj, uri vadbe, ki sem jo imel za možgane, ena gospa, pa pol sem tudi to vadil, ja. In pol. Ja, pač na začetku moramo tako prav gledati prste, pa pač čim bolj počas. Važno, da je sta dva naenkrat vključena. Pol pa pač lahko tudi govorim vmes, pa razlagam. Aha, ja. Treniramo. Treniramo. Bi rekla, da tudi kakšno kvačkanje bi bilo v redu, ne? Vse zadeve, ki pozornost, to, kar si tudi rekla, recimo meni zelo pomaga ukvarjanje s dikcami. Ni variante, da ti prepikiraš tisto bogo mečkano bazilikico ali, ne vem, paprikico, če nisi totalno v svojih prstih. To te tako iz glave spravi v prste, da ti njo moraš čutiti res ono, na mikronskem nivoju, če nočeš potrgati.
In te zadeve tako umirijo, tako resetirajo človeka, tako napolnijo baterije. Tako da res vrtnarjenje je recimo odličen način tudi za spomin. Za krepitev kognitivnih sposobnosti. Jelena, če smo opazili, da pozabljamo, kje so ključi, pa kaj smo včeraj jedli, ne znamo dobro povedati, pa a smo nabavili zdaj, ali nismo to nabavili, pa če moramo vedno imeti zraven seznam, ker sicer vedno pozabljamo stvari. Je to nekaj, kar že govori, kako vemo, kdaj smo zdaj na poti v neko demenco, Alzheimerjevo, Parkinsonovo, kdaj je pa v bistvu to sam, da si moramo narediti malo reda v življenju pa prioritete postaviti? Ja, mislim tako, lahko je stvar čisto akutnega, pomena v smislu odvisno, koliko stresno živimo, ker ravno tudi ta stres, ki se dogaja, nam tudi oduzame možnost, da v bistvu imamo jasne, čiste misli, dobro koncentracijo in to, kar smo prej govorili, kako so prenasičeni možgani s temi informacijami in potem nijamo te jasnosti, tega fokusa, ampak bezljamo nekje pa takole letimo na vse strani in zaradi tega se tudi dogaja, da kakšno stvar pozabimo, to pa ni toliko problematično, v vsakem primeru to pomeni, da se je treba umiriti, da najti ta notranji mir, najti svoj fokus in delati na tem področju, da ne bi ta stres res ogrožal tudi celotno telo in naše funkcije, biološke funkcije generalno. Ampak stvar je v tem, da ko se to dogaja res pogosto in že orang pozabljamo stvari, takrat se lahko začnemo spraševati, aha, mogoče se nekaj bolj konkretnega dogaja. In je treba videti način, kako mi živimo. Pač, če užijemo recimo hrano, ki deluje vnetno, ki zmanjša mikrocirkulacijo v telesu, če se ne gibamo, če nismo dosti na svežem zraku, če ni dosti kisika, ni dosti nutrientov, ki jih same celice dobijo, ni dosti hranil, glukoza ne pride v celico, seveda normalno, da pa imamo te odpadne snovi, pa zakiseno telo, pa ni prave mikrobiote, pa tudi v povezavi z možgani, ko govorimo o tem, ker vemo, kaj se dogaja, če tam ne funkcionira vse, se zmanjšujejo tiste bakterije, ki delujejo varovalno. Ja, kakšna je povezava, s črevesjem? Velika je povezava, res ogromna povezava prek vagusnega živca, so možgani povezani s črevesjem in to, kar se dogaja v črevesju. Drugi možgani, ne? Drugi možgani, ja, tako je. In v bistvu, če tam stvari ne funkcionira, ne bo dobro v možganih in obratno, se pravi, ta povezava teče in eno in drugo stran. In vemo tudi, kar se tiče demence in spomina in tako dalje, dopamine, tudi zelo pomembna stvar, tudi serotonin, vsi tisti neurotransmiterji, živčni prenašalci in smo rekli tudi, če res je zelo pomembno, da se da dobimo zadostne količine vseh teh neurotransmiterjev, ampak hkrati vnetni procesi, ki tudi prizadanejo možgane, se dogajajo tudi v povezavi s črevesjem, zmanjšuje se recimo količina tistih laktobacilov, ki so pomembni, da se zmanjša to vnetje. Hkrati pa se proizvajajo citokini, ki so vnetni, ki delujejo vnetne, ustvarjajo vnetne procese in to tudi vpliva na naše možgane, ampak posebej to povezava recimo hipotalamus, hipofiza, tudi nadledvične žleze in če to ne funkcionira dobro, potem se bo to odrazilo na tak negativen način. Pa verjetno ljudje, ki imajo malo težave s spominom, imajo ponovat kaj je pol, kakšno trzanje veke, nemirne noge, ja, malo se kaj se zna zgoditi. Kašni, ne, se ponovat kaže še drugje, ne? V osnovi to je vnetje. Tako lahko je. Se kaže na različnih mestih. Lahko te sem srbi koža, lahko te malo zvije v črevesju. Ljudje morajo razumeti to, kar smo mi dve enkrat že govorili. Ne obstaja en srebrni metek, ki hudiča tle bo zdaj ubijo, ampak ja verjamem, da so mnogi nervozni, ko zdaj mi naštevamo vsega Boga. Pa rečeš, zdaj ne, to je pa preveč. Ne bom to pospravil. Ampak res je, od teh 100 stvari, ki sva jih mi dve zdaj naštele, pa ni treba vseh 100, ampak gremo po vrsti. A lahko pri 10 nekaj naredimo malo boljše danes, kot smo včeraj. In tako korak za korakom bomo prišli do tega, da v enem letu bomo 30 stvari delali boljše, kot smo lani. In boste videli, možgani se obnavljajo. Ja lahko rečem, moji so danes v boljšem stanju, kot sem bila 30 let stara. Tako da počakaj, po 55 let življenje začne. Ampak res je tudi, da veliko bolj držim vajeti svojega telesa, kot sem ga prej. Jaz sem enkrat slišala, si mi povedala, da ti včasih vode nisi pila. Nič, do 30. leta nisem spila kozarca vode. Oj, oj. Ampak imela sem zelo dolgo listo zdravstvenih težav. Res, zelo dolgo listo.
In nisem me dalo prepričati, da je to povezano z vodo. Tako da zdaj sem pa več tisti spreobrnjenci postanejo najhujši. Ampak res, ja lahko rečem, da vse tisto, kar je medicina rekla, da je irreverzibilno, kronično, spondiloza, vnetje. Jaz sem bila na reumatoidnem artritisu že kot otrok, pa tako nečesar tega ni več. Pa nisem srečala, ne vem, boga osebno ali nekakšne zdravilce. V osnovi greš po malem pospravljati in počasi se daleč pride, na hitro se nikamor ne pride. Mm-hmm. Je v bistvu to zavedanje, da si res v stiku s seboj, da počasi začneš poslušati svoje telo. Jaz priporočam vsem, da ko se vstanejo, ko zjutraj se začne ta dan, da ne hitijo takoj, pa da ne eno kavico se prebudim, pa takoj mele gledati, pa tako, ampak res... Poznam ogromno ljudi, ki preden spijajo vodo, ja. Spijajo kavo. Mhm, ja. To je res slaba navada. Tako da lahko začnemo s temi malimi koraki, da najprej spijemo vodo, pol litre vode ali 3 deci vsaj, pa potem ostale stvari. Tako da ja, je treba biti v zavedanju. Če ampak nismo... moja mama pravi, če pa nisem žena. Ja, to je. Ja, jaz sem od tistih, lahko rečem, moja mama smo tudi hecali, da samo v junija bo se nekaj spila. Ampak to je zato, ker smo ubili v sebi občutek za žejo. Ko telo dojame, da res misliš resno, da to ni neka muha enodnevnica, pa si nekaj prebral, pa en dan se žlampaš z vodo. Ja. Ampak res po enih 3 mesecih, ko sem ja tako kaplično namakala moje telo, ker sploh nisem mogla piti, morala sem tako po požirki, ker me je takoj v želodcu bolelo, če bi 2 požirka naenkrat naredila. Telo je tako kot suha zemlja začelo ponovno se zbujati in seveda potem to reši za sabo in mikrobiom in sklepe in možgane in vid. Moja dioptrija mislim, je vsako leto boljša. Hočem povedati, ljudje se ne zavedajo, kako se z mehkimi koraki lahko res daleč pride. Pa mogoče še nekaj, kar si ti omenila, ta stres je res največji hudič v zgodbi. Ljudje se ne zavedajo, kako je direktna bližnica v propad možganov. Mi vsak dan proizvedemo, namatramo se seveda iz te hrane izcedimo, kar se da, in proizvedemo veliko koristnega gradbenega materiala. Ampak, če naša ledvica mislijo, da smo mi življenjsko ogroženi in razglasijo stres in naše telo prelije kortizol, kortizol prevzame oblast, to je kot vojna hunta, vse je podrejeno njem, in kortizol popapa v zgradbeni material, ki je namenjen, da obnavlja naše možgane. Ravno mu pašejo te finosnovne stvari, ker možgani ne morejo jesti vsega. Torej, gradbeni material za možgane je zelo fin. Zelo in kortizol to pa najraje papa. In zaradi tega bolj smo v stresu, bolj nam glava slabo dela. Torej, če pogledamo osnovo... Govorili smo torej o hrani, ki je razbremenjena vseh takih, ki je predvsem hrana, v pravem pomenu besede, potem pa lahko rečemo še lokalno in ekološko je idealno. Tako pa za možgane je dejansko zelo pomembno, ker tega nismo menjali, ampak jaz vedno priporočam tistim, ki imajo težave s tem, vse po kilograma jagodičevja, predvsem borovnice, lahko so divje borovnice, če se le da dobiti ta opcija. To je hrana res za možgane, vse kar vsebuje res veliko antioksidantov, omega-3 esencialne maščobne kisline, torej, ključna stvar. Torej, kot dodatek bi potem dali omega-3, kurkuma, absolutno, ja. D-vitamin, ključen za možgane. Ker če nijemo dosti vitamina D, takrat se resnično zmanjšujejo, zakrknejo možgani, če ni vitamina D. Tako da moramo preveriti, kje imamo kakšne primankljaje, kako živimo in kot sem že začela takrat govoriti, res se umiriti in če hočemo dobiti ta feedback od lastnega telesa, ga moramo tudi vprašati. Pač se umiriti, biti v svojem miru, začeti dan res s tem, ne pa s hitenjem in potem ga res vprašati, telo, drago, kaj pa ti rabiš danes? Kaj ti jaz lahko ponudam? Krasno. Hvala lepa obema. Ko se boste pogovarjali s telesom, mogoče vrejo, da začnete brez, da vas sliši sosedi, ampak vam pa garantiram, bo pa super delovalo in fajn bo, probite.